Lahko bi rekel, da v enem mesecu se je takoj poznalo, da že pri deadliftih, pri mrtvem digu, da sem iz pod 100 kg prišel na plus 150 brez problema. Sem Aleksander Marić, star 27 let, prihajam z Maribora, drugače igram nogomet v Avstriji, sem trener tudi nogometa, drugače pa sem zaposlen v logistiki kot skladišnik in dostavljalec. Načeloma sem se tako odločil, ker če lahko že tako povem, da od leta 2015 sem vse skupaj bil 4 leta poškodovan in se mi je zdelo, da mi je manjko tudi neki dodatek zraven nogometa, ker se mi zdi, da pri nogometu ni za nekih takih določenih treningov, ko bi še lahko, ne vem, nagradil moč pa vse to skupaj in sem nekako prišel do zaključka, da mi je v zadnjih letih kar to manjkalo, ne, ta fizična pripravljenost, pa tudi psihična pripravljenost, ko veš, da si malo bolj pripravljen, ne, da lahko malo več odigraš, tak da. Malo so bili pomisleki, ker sem že prej imel kake trenere in ni zdaj bilo tako določeno. Začel si, mogoče sem prehitro tudi izgubil motivacijo oziroma ni bil neki dolgi rok, pa sem si tudi mislil, da ne vem, 2 meseca sem treniral. To je bilo to, zdaj lahko nadaljujem, pa pa se je izkazalo, da ni bilo, pa je že šla kaka mišica ali pa kaj. Lahko bi rekel, da v enem mesecu se je takoj poznalo, da že pri deadliftih, pri mrtvem digu, da sem iz pod 100 kg prišel na plus 150, brez problema, isto vedno sem imel probleme v zgornjem delu telesa. Benčal sem po moje na vsaki strani 10 kg, zdaj že lahko več, tako da hitro se je poznalo. Lahko takoj povem pri benču, da na začetku sem imel samo železno palco, pa če je bilo 5 kg na vsaki strani, je bilo dovolj, da sem naredil 10 ponovitev, zdaj meni se da že lahko 20-30 kg na vsaki strani. Največ se mi poznal, najverjetneje bi rekel v zgornjem delu, ker sem tu bil res slab. Načelom ali pa tudi se vidi pri eksplozivni moči, pri nogah, pri deadliftih, se takoj plus 100 kg lahko brez problema v počep grem, tak da. Ful mi je všeč, da je osebni pristop, da vseeno vsak dobi neki svoj program treninga, ne glede na to, da nas je v skupini tu, treningi so vedno različni, treningi se vedno prilagajajo, glede na potrebe posameznika. Vem, da nas se zdaj specifično dela samo na toti surovi moči, ampak lahko delamo eksplozivno moč, se dela na vzdržljivosti, na agilnosti, recimo tudi pred tekmami nam daš za aktivacijo, tako da se mi zdi, da ker ta aktivacija tudi dobro pomaga pri tekmi kasneje. Verjetno vsak malo razmišlja, če bi prišel, če ne bi prišel, jaz pač predlagam, da naj pride, pa naj proba, da ni zdaj to striktno samo za športnike, lahko so tudi navadni ljudje, jaz že sam pri sebi vidim, da ko nisem recimo toliko treniral za sebe, poleg nogometa, vedno po službi, ko sem prišel domov, sem šel spat, ker sem bil totalno brez energije. Zdaj pa že, ko tu začnem trenirati, res je, da tu delamo maksimalno, da vse je naporno, ampak po treningu pa se mi zdi, da sem dobil neko dodatno energijo zraven, da brez problema lahko preživim dan, brez da bi bil utrujen, kaj še pol, ko bi kasneje na popoldanski trening šel. Jaz mislim vseeno, tako sem prej omenil, tisti osebni pristop, ker vseeno lahko, da imaš kakega trenera, ti pove samo vaje, pokaže, pa pa delaš ponovitve, pa je to tukaj, pa se mi zdi, da tudi, če kdaj mogoče ne napravilno delaš, se pride, se popravi, več nas je v skupini, se mi zdi, da je že to neka dodatna motivacija, da se med sabo podpiramo. Vem, da recimo to dosti ljudi tudi govori, da ko so fitnessu, ne vem, so pri kakih 8-9 ponovitvi in pač težko je samega sebe zmotivirati, da bi šel več. Tukaj pa vem, da če pri kakih 10 ponovitvi več ne moreš, je pol tista dodatna motivacija in od tebe in od drugih, pa se brez problema se mi zdi, da se prije pol recimo na 15-16 ponovitev. Ne. Meni se zdi, da na začetku sem bil tako malo, ker sem mogoče videl, da so kaki, ne vem, rečimo profesionalci, neprofesionalci, eni so športniki, eni niso, ampak se mi zdi, da smo vseeno tukaj kot neka družina, lahko si pomagamo drug drugemu, vidimo, da en napreduje, drugi napreduje in se mi zdi, da kar
smo se nekako skupaj povezali, da smo zrasli v to neko družino, v neko skupnost.